Za slovenske državne gozdove to zagotovo pomeni en velik doprinos k upravljanju z gozdovi. Ta ležičnica, tudi zdaj, ki smo jo dobili, je pomembna pridobitev za nas, kajti kot Črna ima veliko teh strmih terenov, zahtevnih, približno eno tretjino se spravlja z žičnicami. Če gledamo z velika varnosti pri delu, je to vse skupaj daljinsko vodeno in upravlja ta žičnico tako strojnik, kot tudi pripenjač na samem delovišču. CDG trusts on our machines, trusts on our company, and we are very happy to have this customer now. So the maximum distance is 700 meters to pull out by this 3-ton machine. Zdaj državna firma za državne gozdove je imela tudi stroj tukaj in ga bo lahko takoj, kjer bo potrebno, tudi uporabljala. Pregledaš, če je vse v redu, če so vrvi napete, pol gre priklepač, gre dol, pa pošleš voziček, pa delamo cel dan.